Danes sem si izbrala temo, da je le brezpogojna ljubezen, beseda Božja, odpušča in popolnoma ozdravlja vse bolezni. Vem, da marsikdo v svojem srcu čuti, da to ni resnica, mogoče za njega, vendar je to prava resnica. Resnica je, da je le brezpogojna ljubezen, ki jo imamo v srcu in ki jo darujemo, dela čudeže. Je kot živa voda, ki očiščuje vidno, materialno umazanijo. Je to živa voda, ki očiščuje duhovno umazanijo. Kaj je duhovna umazanija? Najprej je sodba. To je največja duhovna umazanija. Sodba, ki jo čutimo, ki jo darujemo bližnjim, ki jo tudi izgovarjamo in ki jo sprejemamo. Če sodbo sprejmem, je sodba v meni, del mene, del mojega življenja. In ta sodba me ne osrečuje, me ne ozdravlja. Nasprotno, zaradi sodbe, ki sem jo sprejela ali darovala, sem odrezana od izvora besede Božje, od izvora brezpogojne ljubezni, od izvora žive vode. In največji greh na tem svetu je sodba. Ker sodba nas odveže od izvora brezpogojne ljubezni. In če želimo imeti mir v srcu, moramo se odločiti, da bomo odpuščali sebi in bližnjim. Da bomo odpuščali ljudem, ki nas žalijo, ki v nas govorijo laži, prevare, ki širijo lažno propagando, ki nas zavajajo, ki nas prepričujejo, da smo nevredni, da smo bolani, da potrebujemo cepiva, zdravila, sistem, da potrebujemo delo, denar za življenje. Veliko je laži in sodbe, ki jo nehote ljudje sprejemamo v svoje življenje. In to, kar sprejmemo, je v nas. In če sprejmemo, da smo del sistema, smo že v problemu. Če sprejmemo, da smo nevredni, imamo že velik problem. Če sprejmemo kakršnokoli diagnozo, da smo bolani, da imamo preveč levkocitov, premalo levkocitov, da imamo slabo kri, da imamo raka, da smo bolani, imamo problem. In ljudje radi ljudi zavajajo. Ker če so ljudje bolani, imajo posel, farmacija, zdravniki, tudi pogrebni zavodi. In če sprejmemo te laži, smo mi v problemu. Naše telo je kot puščava brez vode.
Naše telo je nemočno. Smo v bolečini, v sodbi, ker smo sprejeli nekaj, kar ni resnica, kar je laž, ker je manipulacija tistih, ki na račun teh laži živijo na tej zemlji, ki so del sistema, ker sistem potrebuje grešnike, ker brez grešnikov bi vse odpadlo. Bolnice bi odpadle, farmacija ne bi imela dela, sodniki ne bi imeli sodb in tožb. In tudi cerkev bi imela problem, ker cerkev živi zaradi grešnikov. Predstavljajmo si, da vsi sprejmemo, da smo otroci življenja, da vsi sprejmemo ta dar življenja, ki je zastonjski dar, dobesedno iz neba. In da nas ta beseda življenja in ljubezni popolnoma ozdravi, ker smo vsem vse odpustili, sebi, bližnjim, in ker imamo spoznanje, da smo ljubezen, da smo otroci ljubezni, da imamo pravico in celo dolžnost imeti v svojem življenju na prvem mestu brezpogojno ljubezen. To, kar je tudi prva alineja 9. člena statuta Društva za srečno življenje Belis. In ni čudno, da smo imeli kar nekaj problemov v društvu za srečno življenje Belis strani sistema. Želeli so nas ustaviti, ponižati, zmanipulirati, oškodovati. Širile so se laži o nas, o meni, o možu. Zlonamerne laži. Celo nekateri člani društva so širili številne laži in jih še verjetno širijo. Ampak to je njihova svobodna volja. Ker sejejo, to bojo poželi. Če sejejo sodbo, so v sodbi. Če sejejo spoštovanje, hvaležnost, so blagoslovljeni. In delo Društva za srečno življenje Belis ni sodba. Mi nismo nikogar izključili iz društva. Prav nikogar. To ni cilj Društva za srečno življenje Belis. Ker vsak izmed nas ve točno, kje, kaj še mora predati vodi življenja, da bomo mi osebno še bolj povezani z izvorom življenja, z besedo življenja. Ker če mi sprejmemo sodbo ali jo dajemo, imamo velik problem. Če pa se odločimo, da bomo v srce sprejeli brezpogojno ljubezen, da bomo se pokesali za vse sodbe, ki smo jih nevede ali hote širili po tej zemlji, potem se odprejo nevidna vrata dobesedno iz neba in dobimo dar Svetega Duha. In ta dar Svetega Duha nas očiščuje, ozdravlja in bolj, ko se na en način kesamo, več Svetega Duha sprejemamo v svoje življenje in bolj svetimo in bolj smo podobni besedi Božji. Ker ko se odločimo, da v srce sprejmemo samo ljubezen in da jo darujemo brezpogojno vsem in dobrim in slabim, vsem živalim, rastlinam, zemlji, vsem grešnikom, vsem sodnikom, tožnikom, ubijalcem,
smo mi zaščiteni pred sodbo, ker mi darujemo ljubezen. In darovanje ljubezni je edina pot, ki nam omogoča boljše zdravje, popolno zdravje v duhu, duši in tudi v telesu. Zato je tako pomembno, da razumemo, da je bilo vse ustvarjeno z besedo Božjo. Tudi mi. Ko smo prišli na ta svet, smo prišli zaradi ljubezni. Rodili smo se brez greha izvirnega. Ker samo ljubezen je tista, ki jo oživlja in daje življenje. In sodba garanuje. In zato je tako pomembno, da razumemo, da smo otroci ljubezni. In da to sprejmemo. In da ne verjamemo sistemu in lažem. Niti ne samemu sebi, če smo mogoče preveč samokritični ali nezadovoljni s svojim življenjem in nehvaležni. Vsaka sodba, ali nas samih, ali bližnjih, ali sistema, ali ljudi, ali zemlje, nas odveže od radosti, od vode življenja, od brezpogojne ljubezni. To si lahko predstavljamo kot eno veliko sonce, ki sije. In ena mala sodbica je mrk v tem soncu. Je črna pika. In če imamo veliko sodb, imamo veliko črnih pik in veliko mrka. In ko se odločimo, da odpustimo, da se odločimo za darovanje milosti, ljubezni, črna pika izgine. In bolj zasvetimo, bolj sijamo in bolj smo otroci ljubezni, ker darujemo ljubezen in ne sodbe. Ko bomo vsi sonce, duhovno sonce, se bo ta planet Zemlja spremenil dobesedno v raj. Med nami bodo lepi medsebojni odnosi, zdravi bomo, srečni, radostni. In želim si, da prav vsi, tudi jaz, zmagamo s to brezpogojno ljubeznijo. Da vsi zmagamo z brezpogojno ljubeznijo. Ker to je zastonjski dar, dobesedno iz neba. Bolezen je draga. Sodbe so drage. Tožbe so drage. Milost, odpuščanje pa je zastonjski dar. In jaz osebno, ko sem leta 2000, pa 2001 in 2002 pismeno, uradno napisala na ljubljansko sodišče izjavo, da od vseh sodb in tožb, ki so bile seveda upravičene, imela sem vse dokaze, da bi zmagala na zemeljskem nivoju. Niso verjeli. Spraševali so me, zakaj odstopam. Odstopila sem od vseh sodb in tožb. Zato, da sem prišla v svoj notranji mir. Ker ko sodim, sem v bolečini. Ko tožim, sem v bolečini. In če tudi bi na sodišču zmagala, bi nasprotna stran bila jezna name. Če tudi bi mi dali ne vem kakšno odškodnino, mi ta denar ne bi prinesel ne radosti, ne sreče. In imam svoj mir, ker vse urejam z brezpogojno ljubeznijo. In blagoslavljam vse sovražnike svoje. Blagoslavljam vse tiste, ki o meni laži govorijo.
Blagoslavljam jih. Blagoslavljam, ker ne vedo, kaj delajo. Ne vedo, kaj delajo. Ker če bi vedeli, bi se tudi oni odločili za brezpogojno ljubezen, da jo darujejo. Zelo je pomembno, da darujemo to brezpogojno ljubezen. Da odpuščamo z njo. In to nam prinaša popolno zdravje v duhu, duši in v telesu. Dragi člani Društva za srečno življenje Belis in vsi vi, ki boste poslušali ta moj govor, preprosto imate svobodno voljo. Odločite se za brezpogojno ljubezen do sebe, do bližnjih in srečni boste. Zdravje se vam bo povrnilo, mir se vam bo povrnil. In če imamo na prvem mestu brezpogojno ljubezen, se vse ostalo tudi uredi. In ko imamo Božje kraljestvo na prvem mestu, se tudi Božje kraljestvo udejanja v našem vsakodnevnem življenju. In to vsem vam srčno želim, da se vsi po svobodni volji odločimo, da bomo sprejemali brezpogojno ljubezen in jo kot zastonjski dar darovali. Hvala lepa za vašo pozornost.